Vinjak danes odpira novo degustacijsko dvorano. Mi lahko veste, za kakšno pridobitev gre? V bistvu gre za pridobitev lepih, novejših prostorov, kjer lahko poleg tega, da se vino prodaja, omogočimo tudi pokušino vin. Zdaj pa lahko pridejo manjši turisti, pasanti in ti potem lahko poleg ogleda, potem tudi v tem novem degustacijskem prostoru pokusijo vina. Torej je mogoče obiskati brez predhodne najave? Tako je, tako je.